Lahko poveste, odkot izvira ideja za vajin umetniški projekt in trenutno razstavo Face Refactory? Gre za zelo različne plasti, ki so se združile v koncept obraznosti. Kaj vse projekt vključuje? V bistvu nekako začela sva z tem zanimanjem za biometrične arhive, pa potem v bistvu za te razne primere, ko je prišlo do zlorabe teh biometričnih podatkov in pa preprodajanja na črnem trgu, tako da povezovanje med obrazom, med nekimi sistemi nadzora, med nekimi alternativnimi modeli ekonomije oziroma trgovanja nama je postalo zelo zanimiv in v bistvu so potem vedno bolj začele razširjati obraz kot sem rekla, kot nek teritorij, na katerega smo pol skozi daljši čas pripenjala pač neke vedno nove interese oziroma razširitve. V bistvu takrat so pol tudi našla neke ful zanimive članke o enem dogodku v Indiji, ki se v bistvu imenuje Aadhar Bridge, kjer je šlo za nek tak zelo major v bistvu lik osebnih podatkov iz nekih biometričnih arhivov, mislim, nek nacionalni biometrični arhiv, pa še neki osebni podatki, čisto taki enostavni, ki so se v bistvu celih 14 dni prodajali so likali na črni trg. Po drugi strani naj v bistvu tudi zanimala čista nekta hiperpop obravnava obraza, ne vem, recimo pri Sophie, ta njen komad Face Shopping, nam je bil v bistvu zelo zanimiv. Potem se pa še pogleda malo, če obstaja neka, ne vem, biološka, genetska povezava z morfologijo obraza, v bistvu našla neko študijo, ki se imenuje Global 2, Local Genetic Effects on Facial, on Human, on Morphology of Human Face. Pa v bistvu hkrati tudi to neko delo za v bistvu pisanje o obraznosti, tako čisto iz filozofije. In pa so v bistvu začela mešati te v bistvu nekako dosti razparcelirane vidike obraznosti v neko bolj gosto maso, no, in pa začela to razvijati. Takrat naj v bistvu najbolj zanimal biološki del, tako da sva potem v bistvu ta del razvijala na biotehniški fakulteti. In tekom v bistvu te neke genetske raziskave sva prišla na neko željo, da bi tudi midva v bistvu imela nek biometrični arhiv, na podlagi katerega bi lahko v bistvu buildala cel ta večletni umetniški projekt. In v bistvu prav na tej točki vznikla neka potreba potem, da rabimo neko pravno zaledje, in pa so rekla, da se bo pozanimala še na tem področju, kjer so v bistvu čisto slučajno na tem Grounded festivalu spoznala Anjo Blaj, ki se nekako specializirala tudi za blockchain pa vesoljsko pravo, pa se v bistvu te zadeve ful zanimale. In ona nama je v bistvu priporočila nek ta pravni sistem zadruge, ki bi lahko v bistvu cel projekt zapakiral kot neko tako pravno, ekonomsko entiteto, iz katere bi midva lahko zaštartalo v bistvu cel in nekak znanstveni in umetniški research. Se pravi, to pomeni, da posamezniki, ki pristopijo k projektu in pristanejo na to, da uporabite njune osebne podatke, njune DNK podatke, postanejo hkrati tudi člani zadruge. V bistvu je tako, da naj je zelo zanimala predvsem neka ta korelacija med obrazom kot med neko mesenostjo oziroma DNK kot neko najbolj unikatno informacijo pač posamezne osebe oziroma neko informacijo, ki je res med vsemi podatki, ki jih vsakodnevno pač dajemo, res najbolj neke občutljive narave. Tako da so v bistvu potem to zadrugo zasnovala tako, da ko ti oddaš svoj DNK vzorec v svoje osebne podatke, torej ne vem, EMŠO, davčno, rojstvo, bla bla, potem postaneš pač del zadruge in seveda dobiš v zameno tudi nek določen profit, kakršenkoli pač že bo v prihodnem razvijanju tega podjetja.
Tako da v bistvu na nek način pač se prodaš oziroma prodaš svoje podatkovje za za nek profit oziroma za nek delež specifičnega kapitala, kar pa je v bistvu samo, se mi zdi, nek podaljšek oziroma mogoče malo bolj radikalen način tega, kako tako ali tako že funkcioniramo v dan danes, ko pač svoje osebne podatke, tudi svoje obraze v primeru, ne vem, skenov pa facial recognition, tako ali tako pač dajemo za neke korporativne namene oziroma za neke sisteme nadzora in regulacije. Tako da sem se v bistvu želela malo igrati z nekimi fenomeni, ki so prisotni, pa mogoče o njih ne razmišljamo, razmišljamo, ampak sem jih v bistvu nekako želela še malo dlje pripeljati, pa videti v bistvu, kaj je dan danes na tem področju sploh možno. Ja, in se mi zdi, da na nek način pol tudi nek ta zelo hiperzoom na neko to temo se pa nekako izkazal kot čist neka likovna podoba projekta, ki v bistvu govori tudi nek ta vizualni korporativni jezik. Se pravi, vse zapakirano zelo lično, tudi v bistvu nek nagovor obiskovalcev oziroma pač nekemu darovalcu je tako zelo tako prijazno, nasilen, zelo v tem stilu nekih korporacij. Ja. V bistvu zanimiva nama je bila tudi ta povezava med družino in korporacijo, ker v bistvu ti daš v to zaledje, pač daš svoj DNK, torej neko to svojo mesenost, neko to svojo telesnost, kjer se v bistvu preko teh genov in se pač tvori neka ta institucija družine, ampak hkrati je pa v bistvu to res nek korporativen sistem z pravno pogodbo, z privacy policy, z nekimi pač določili, sestanki in v bistvu, ne vem, zdela se nama je zanimiva ta povezava. Hkrati pa v bistvu je tudi sva pač probala zasnovati neko to strukturo zadruge dovolj široko, da lahko v prihodnjih, ne vem, recimo letih se mi zdi, da dost svobodno usmerjamo projekt, kamor pač bi se trenuten interes. Podoba obraznega reliefa, ki se dvigne iz bele površine, se mi zdi osrednja izhodiščna podoba projekta in sovpada z Deleuzeovo definicijo obraza kot nejasne igre senc, ki vstajajo iz belega zidu in hkrati obraza, ki se prične pojavljati iz črne luknje. Podobno se vajin obrazni material pri razstavi pojavlja, vznika iz teme. Kot da s to materijo tudi vajin projekt kaže v obrisih in se nakazuje v možnostih, v kaj vse bi se lahko v prihodnosti oblikoval. Katere so te pomeni, ki jih nameravate prilepiti na bel zid, katere plasti obraza, katere identitetne plasti vas zanimajo? Ja, v bistvu v tem ustvarjanju genetskega in pa potem digitalnega oziroma informacijskega arhiva pač posameznih darovalcev bova v bistvu skozi leta potem poskušala ustvariti neke nove umetne identitete oziroma neke nove obraze, ki bojo kot skoložirani iz vsega tega informacijskega zaledja, ki ga pač zdaj poskušava nabrati. In zanimajo naju recimo nasplošno ta koncept identitete oziroma modeli identitete, s katerimi se pač srečujemo vsak dan in zato tudi v ustvarjanju teh prihodnjih obrazov želimo ustvariti neke osebe, ki bi bilo zaželjeno, da se nekako penjajo v zelo različne prostore oziroma neke zelo različne registre sodobnega življenja. Torej recimo, ne vem, primer oseba, ki je nek galerijski umetnik, torej neka fiktivna entiteta, nek nov obraz z svojim nekim likovnim opusom, svojo biografijo, svojimi referencami, na kakšen način bi se lahko taka identiteta upenjala recimo v nek galerijski sistem, v nek razpisni sistem, v sistem financiranja. Potem recimo to je ena plat, ki bi se nama zdela zanimiva. Potem bi želela iti tudi v neko čist
v čist nek bolj podjetniški sistem, v sistem socialnih omrežij, nekega influencerstva oziroma nekih teh zelo novih modelov podjetništva. Torej, v bistvu želja je, da ko bova ustvarjala te nove obraze, da jih v bistvu poskušava umeščati v neke zelo različne prostore oziroma v neke zelo različne funkcije. Ja, nekako najbolj ključno se mi zdi pri tem projektu, da že od samega začetka razmišljava o obrazu kot o sistemu, se pravi bolj o obrazu kot o sistemu, kot o obrazu, kot delu, kot nekemu anatomskemu konstruktu. In v bistvu nekako tudi to anticipira celotno metodologijo dela, ki nekako temelji na raziskovanju v bistvu teh kanalov, po katerih pravzaprav v bistvu prihaja neki vzvodi moči, neke kontrole, neke ekonomske koordinate, neke konture, ki močno vplivajo na to, kako v bistvu mi kot subjekti pa v bistvu vzniknemo v tej neki abstraktni mašini obraznosti. Se pravi, gre dejansko za ne zgolj za obraze, ampak za nek sistem identitet in kako družbene moči vplivajo na identitete in na oblikovanje identitete in na posameznike. Ja, v bistvu gre za to, kako se pač vsak dan, kako se utemeljujemo kot neka pač družbena bitja, mislim, če zelo tako na široko govorim, ampak v bistvu pol na tej točki naj pa zanima obraz kot neko stičišče oziroma nek prostor, kjer se vsi te vzvodi recimo, da srečajo oziroma neka površina, ki jo oblikujejo, ki ni nikoli nevtralna, ampak je vedno oblikovana, prikazana na podlagi pač vsega tega, kar smo govorili do zdaj. Mogoče ravno zaradi igre senc in svetlobe Deleuze zapiše, da je obraz grozljiva zgodba, grozljivka. Tudi ko vstopimo v galerijo, se znajdemo v temi sredi zvoka, ki ustvarja prijazno nasilno vzdušje korporacije, in pot skozi 3 postaje se nam odpira samo čez sebe, to je svoje podatke in DNK prepustimo zadrugi, ki bo iz njih ustvarjala nam neznane pomene obraznosti. Se pravi, takoj smo vodeni, naše telo postane del nečesa, česar v celoti ne razumemo, kako premišljen je ta odvzem nadzora posameznikov in ali je v nasprotju z idejo, da bo s pridružitvijo zadrugi, ki bo ustvarjala različne identitete, postal delni lastnik podatkov. A ni ta zamenjava naše osebne identitete za pridruženo članstvo v veliki meri iluzija, ki naj bi posameznika prepričala, da ima še vedno nadzor nad podatki? Mislim, mi dva načeloma v celotnem delovanju poskušava zagotavljati čim večjo transparentnost, torej človek, ki postane del zadruge, je v bistvu na vsaki točki obveščen oziroma se točno ve, kaj se dogaja z podatki, oziroma tudi z DNK-jem. Tudi ima, kar je itak zapisano v samem statutu, pač zagotovljeno pravico in možnost pač prekinitve sodelovanja in potem se v bistvu vsi podatki uničijo, vsi procesi, v katerih je bil uporabljen ta specifičen DNK oziroma neke druge informacije, se mora zgoditi ta reverzibilnost, da se odvije vse nazaj in iz vsakega procesa pač odvzame te informacije, nadomesti z novimi. Je pa res, da pač v nekak zasnovi tega mehanizma, tega korporativnega stroja, nekako poskušava ravno v mogoče neki kritični drži do vsega zavestno uporabljati oziroma osvajati jezik in modele korporacije oziroma tudi vse možnosti, ki so nama na voljo, zato da ustvarjava pač neko to podjetniško strukturo, pripeljati čim bolj do samega kraja, zato da lahko mogoče potem na nek nov način vidimo oziroma razumemo neka pomanjkljivosti pač struktur, v katerih delujemo vsak dan. Hkrati pa se mi zdi, da na nek način je zelo pomembna ta nek tok podatkov in v bistvu tudi
ki si rekla, da si na nek način voden v galeriji, se pravi, že od samega začetka nekako razmišljala o tem, kako bi bilo smiselno te podatke umestiti v nek avtomatiziran tehnološki sistem. Blazno naj v bistvu zanima artificial intelligence, pa neki deep mind sistemi, ki prvič v bistvu imajo neko to konotacijo, ali pa smo v bistvu prvič v nekem tehnološkem napredku blizu temu soočanju med nekim biološkim živim in nekim zelo tehnološkim živim. In se mi zdi v bistvu ta spoj blazno zanimiv, neko to srečevanje. Hkrati je pa v bistvu to tudi neko čist pravno gledano luknjičasto polje, ki naj v bistvu zanima vsaj v odnosu do recimo GDPR-ja, ki je, ne vem, nek statut star 2 leti, pa v bistvu že blazno zastarel, ker v bistvu teh tehnologij nekako ne zajema, jih nekako ne zna še misliti v odnosu recimo do zaščite posameznikovih podatkov. Tako da je v bistvu neka ta avtomatizacija, nek ta avtomatiziran proces podatkov, ki v bistvu vstopajo v to družino, v to korporacijo. Se mi zdi nek ključen pogled v bistvu naprej, kako bi se ta projekt lahko v bistvu razvijal. Ja, pa tudi najna želja je, da v bistvu mi dva kot avtorja tega projekta, da se nekako poskušajo čim bolj umakniti oziroma distancirati od te podjetniške strukture, oziroma želela bi si v prihodnosti potem na koncu ustvariti neko pač samooskrbno, avtonomno pač podjetje oziroma neko pač to strukturo teh identitet. Midva pa, kolikor se le da, v bistvu ne bi posegala oziroma ne bi kreirala nekih specifičnih izdelkov oziroma produktov. Se ravno o tem me zanima, kakšen vidite pomen umetne inteligence v vašem projektu, a boste vso to oblikovanje identitet v bistvu prepustila tako rekoč stroju, in kako sploh gledate na umetno inteligenco, ker se mi zdi, da je umetna inteligenca in delo z živim materialom, z DNK-jem, tisto, kar v bistvu nadgrajuje to obrazno shemo identitete od Deleuze. Ja, v bistvu to so se spraševala, mislim, predvsem pri tem nekem kolažiranju pa izbiranju je v bistvu neko to zaledje, na katerem bi se v bistvu tehnologija učila, še kar problematična in najverjetneje v bistvu prvo rezultiralo pač v tem, da bi bil verjetno vsaj neka prva ali pa nek prvi nabor teh artificial subjektov, najverjetneje pač nabor nekih belih moških akterjev. Zato so v bistvu tudi razmišljala o tem, da najverjetneje v bistvu pobiranje teh podatkov, pa izbor teh podatkov za obdelavo, naj v bistvu nekako sil v nek biopolitični elitizem, se pravi raziskovanje v bistvu tega, kjer nek zelo specifična kombinacija genov v bistvu ni neka vrednota kot neke skupine ali pa neke te korporativne družine, ampak je v bistvu neka vrednost. Se pravi, je kar naenkrat v bistvu nek zelo razširjen pa razgiban nabor posameznikov, kar se tiče neke rasne identitete, pač čist morfologije obraza, pa nekih DNK mutacij. V bistvu tukaj kar naenkrat preide iz neke vrednote v pač čisto vrednost. In tudi to pač se nam zdi v bistvu noro zanimivo, da igra skupaj s to neko korporativno logiko celega projekta.